Lepo pozdravljeni, bratje in sestre, v čast Prešernu, 219 let od njegovega rojstva, v tej vasi, v tej hiši, bova Ladislav Troha in Gidi Kozik prebrala original faksimile 9 vrstic Zdravice. In Lado, lahko pričneva. Spet trte so rodile, prijatelji vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, veselo upanje budi. Komu prvo zdravico napili bomo krok in krok, Slovencov porodnico, deželo našo živi Bog. Brate vse, kar nas je, sinov slovenske matere. Sovražnike z oblakov, rodu naj našega treši grom. Prost, ko je bil očakov, najprej naj bo Slovencev dom. Naj zdrobe, njih roke, verige vse, ki jim teže. Edinost, sreča, sprava, k njim naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo. Del oblast, spet in čast, ko bleste, boste naša last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice. Ni take mladenke, ko naše je krvi, dekle. Ko do zdaj, za naprej, slovite, drage, vekomej. Ljubezni sladke spone, naj vežejo vas na naš rod. V njim sklepajte zakone, da nikdar več naprej od tot, hčer sinov, zarod nov, ne bo pajdaš sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravica vaša. Vi naš up, ljubezni domačije, noben naj vam ne osmerti strup. Ker po nas, bode vas, je srčno varvat klical čas. Živene vsi narodi, ki dan dočakat hrepene, da kodar sonce hodi, ne bo pod njim sužne glave. Kupca ta njim velja, naj Bog in dobre sreče da. Visoko zdaj, prijatelji, kozarce zase vzdignimo. Saj smo se vsi pobratli, saj eno misel mislimo. Bog naj te, Bog naj me, naj nas živi, tovarše vse. Amen.